kaj je duševno zdravje? Glej, prvi stvar je, da človek se mora spomniti, da ima dušo, ne. Duševno? Ne. Vsi vemo, da imamo telo. Enostaven način razvijanja kritičnega razmišljanja, se pravi, da se zavedajo, da dekonstruirajo recimo poteze različnih industrij, podjetij, ki targetirajo na različne zadeve, vključno z našo samopodobo, z namenom, da kupimo nek izdelek, zato ker sicer ne izgledamo dovolj dobro. Da vidiš, da je to morda samo navada, ki ni nujna, ki lahko se spremeni in lahko drugačno vzgojiš. In to je v bistvu zelo tako osvobajajoča informacija, da lahko sami v veliki meri nekje izbiramo svoje notranje stanje. Te navidezni in namišljeni strahovi nam naredijo največ hudega v življenju, ker si vsi znamo 15 filmov, scenarijev narediti, kaj se bo vse hudega zgodilo, pa ni nujno. Duševno zdravje zame pomeni eno celoto, kompleksnost posameznega človeka, kjer je v bistvu zajeto v eno, če tako rečemo, zdravje oziroma v neko zdravo strukturo vse tisto, kar je pomembno za človeka. Se pravi, da je na nek način vesel, srečen, zadovoljen s svojim telesom, s svojimi odnosi, svojo duševnostjo, se pravi s tem, kako on reagira na določene stvari, ne? In hkrati tudi, da je zadovoljen s svojim duhovnim življenjem, svojo duhovno dimenzijo, ki se lahko izraža ali v religioznosti, v odnosu z Bogom, ali pa tudi v vsakdanjih odnosih, ki jih ima z drugimi ljudmi. Tako da, se pravi, duševno zdravje kot tako bi bila ta celostnost in pa vse to, kar v to noter spada. Nobena od teh komponent ne more manjkati, oziroma če manjka, bi lahko rekli, da potem ni človek popolnoma zdrav. Duševno zdravje pomeni zdravje navznoter, če ga poenostavim. Se pravi, zdravje posameznika, ki se počuti okej v svojem telesu, v okolju, kjer obstaja, v družbi, v katero je vključen. Z drugimi besedami pomeni neka psihično ravnovesje, zadovoljstvo samim sabo. Eno tako stanje miru, neke take nežne radosti, neke sreče, pač neko stanje, pravzaprav, v katerem te stresi vsakodnevnega življenja in problemi nekako sicer mogoče zamajajo, ampak ne pa podrejo, da imaš neko veščino soočanja in spoprijemanja se življenja. Temeljna beseda, ki bi pri tem uporabil, se mi zdi, da je človek v notranjem ravnotežju, ravnovesju, kar pomeni, da vse psihične funkcije delujejo v skladu s tem, kar naj bi sporočale, kar pomeni miselni svet, da je še manj urejen, kar pomeni, da naše predstave v življenju in misli, ki tečejo, so v skladu z resničnostjo. To je en del, potem je čustveni del, da čustva so kakor psihični tipalke, ki tipajo svet okrog nas in če tipajo prav dobimo prave sporočila. Strah je zelo pomembno, da prav potipam, ker meni sem ogrožen, zaznam ogroženost, zato se to znam zavarovati. Strah je čudovito čustvo, ker ne bo zavarva pred veliko nevarnostjo. Če pa zaznavam strahove tam, kjer pravzaprav nisem ogrožen, tam se počne težava s psihičnim zdravjem. Torej, ko čustvene tipalke ne delujejo prav, ali strah, ali jeza, ali krivda in vse te čustva, ki so. To ta miselni čustveni svet, ko deluje v skladu s tem, kar je namenjen, potem je to zdrav človek. Nič to. V redu.
Pa bo. V redu sem danes. Kompleksno. Za tebe osebno fantastično. In pravzaprav, če ti greš na te velike mesto, ne, ko vidiš, kako ljudi se obnašajo, ne, kdo pa je res duševno zdrav. Ne. Ko nisi več sposoben se ustaviti 5 minut, ne, in da sploh ne veš, kaj misliš, da ne obvladaš ti svoje misli, ne, da dejansko greš spat, ne, in nimaš pojma, da kaj misliš, a so res moje misli, a so res moje čute. Ne. Naše telo, ki ga pa silimo, v bistvu, da je že kar 3 korake naprej. Večina, ki se pogovarja s človekom, že razmišlja, kaj bo pol. Ima že film, se že naprej film vrti, ne? Now, this is what I want you to do. I want you to get all the files and put them... Sabrina, there is nothing to argue about. 9 p.m. is your curfew and that's it. Dad, I'm not a little kid. Nellie gets to stay out till 10. You, Mom, just don't get it. Okay, so what do you think, Dante? What? Oh, I'm sorry, Mr. Moon. I missed that. Gosh darn it, Durango, pay attention. Terrible. Dante, you'll never believe what happened to me today. Terrible, terrible, terrible. You know what, Durango? We don't really need you anymore since you're so terrible. Dante, isn't that great? Dante, did you hear me? Huh. Z enega me Miha vprašal, kako uspe biti tako miren, kako mu uspe meditirati. Pa je rekel, čist preprost. Ko sedim, sedim. Ko stojim, ko hodim, pa hodim. Pa je rekel, tako ga je vprašal, jaz tudi. Ne, je rekel. Ko ti sediš, v bistvu že stojiš. Ko stojiš, v bistvu že hodiš. Ker si z mislimi že en korak naprej. Ja, to je v bistvu nekakšna pozornost, ne, na naša na sedanjost, kaj se v trenutku dogaja, v našem mentalnem stanju, torej umu, fizičnem prostoru, ne, na telesu, občutke. Pač v bistvu to, smo pozorni na to, opazujemo, ampak z nekim takim odprtim, prijaznim odnosom, naklonjenim. Po človečnosti gre za to, da se zaveš, da opaziš, kaj se ti dogaja, potem se s tem več ne ukvarjaš, ne delaš drame. Jaz mislim, da je to ena taka osnova, ki bi se ga mogli naučiti, tako kot nas naučijo poštevanke pa pisanja. Yoga, avtogeni trening, čuječnost, to je ena taka osnova, ki je najboljša dota za celo življenje, ker se celo življenje spoprijemamo z težavami in izzivi in na ta način ohranimo duševno zdravje in lažje premagamo kakršnokoli težavo. Tako kak je, nekateri so navdušeni, drugi pa se zmrduje in vihajo nos, ker ne vedo, kaj to je. Ker pač imamo svoje oddaljeno predstavo, kaj bi to bilo. In da, ko naprobaš, ne veš, ne. Mislim pa, da še vedno premalo povezujemo obe področji, in telesno in psihično. Se bolj zavedamo danes tudi
te povezanosti o psihosomatskih obolenjih vedno bolj pogosto govorimo. Hkrati pa tisto, kar pa manjka, skoraj popolnoma manjka v tem pogovoru, pa je še povezava z duhovnostjo. Kajti skladnost tudi z duhovnim je zelo pomembno. Torej, da je duhovnost kot podstat vsega, in materialnega, in duševnega, zato pomeni, kako je duhovno povezano s telesnim in duševnim. Če vidimo to celoto, v tem pa se mi zdi, da še zelo veliko manjka v našem zavedanju, da so vse tri dimenzije med seboj močno povezane, zato zdravje, celotno, kompleksno zdravje človeka, rečemo, in telesno, in duševno, in duhovno, je takrat, ko je to kot celoten človek. Telesna bolezen je dopustna in je sprejemljiva in se sme v njej govoriti. Depresije, anksiozna stanja, panični napadi, nesposobnost reagiranja, pokazati znanje in te zadeve, to pa ni več sprejemljiv, ker si čuden, ne? Po mojem vedno bolj, ker je vedno bolj prisotno. Ampak mogoče je največkrat to, da se na napačen način tu ali zdravi ali kakorkoli, da je takoj, antidepresivi in to je to za vsako malenkost. To je mogoče sploh ni problem v tem. Ampak se pa tisti, ki nimajo s tem problemov, ne zavedajo, kako je to. Se pa meni zdi, da se danes vedno več o tem govori na splošno, no? Mogoče tudi zato, ker v naši družbi se to hitro teče in se toliko dogaja, da enostavno so ljudje začutili, da jim nekaj manjka, ne? Da pač pogrešajo nek ta prav notranji občutek. Kaj je vzgoja? Vzgoja ni zdaj 100 ukrepov, ki imamo imeti. Vzgoja je, sedi se, tukaj vidi, povej mi, kaj se dogaja s tako. A pa mislite, da recimo na splošno naš šolski sistem, da povzroča nekako preveč pritiska, preveč stresa na mlade? Jaz nimam čisto natančnega odgovora, je to šolski sistem, a smo to ljudje, a so to starši. A so to kriteriji, ki jih družba postavlja pred posameznika? A je to vrednostni sistem, ki se spreminja? Kaj je zdaj več vreden? To, da smo midve sproščene, da se imava fajn, da dobro opravlja svoje delo po svojih sposobnostih največ, kar lahko v danem trenutku, ali mora biti vse super, brez napake, najboljši možni rezultat in je samo to sprejemljivo. Moramo delati in ustvarjati, potem pa si zadovoljen pa srečen. In to je edini cilj. Če greš pa ne s kamorkoli šolo, rečeš, naša šola je res dobra šola, kvalitetna, kaj pa delate? Ja, naši učenci bodo uspešni, bodo veliko znali, bodo to. Jaz mislim, da z leti pridemo k pameti in vemo, da ocena, ki sem imela v osnovni šoli, ali pa ocena, ki sem jo imela v srednji šoli, tam nekje enkrat v enem drugem letniku, pri enem predmetu, pol točke gor, pol točke dol, cela ocena gor ali pa dol, sploh ni pomembna, ker štejejo druge vrednote. A sem se naučila spoprijemati s težavami in jih se lotiti na pravi in ustrezen način, da sem učinkovita. A sem se kot učenka, kot dijakinja, kot študentka naučila, da če greš na izpit, da lahko si uspešen, lahko si pa neuspešen in da je vedno možno, tudi če 100% znaš, da narediš pa da ne. Ampak da je bistvo tega, če nisi naredil, da veš, da boš še enkrat delal, da se boš še enkrat naučil, da boš preveril, česa nisi znal, da boš preveril kriterije, kako doseči ustrezen kriterij, da opravim stvari. Potrebujem pri določenem izobraževanju opravljeno osnovno znanje ali mora biti v nulo. A si res čisto vse zapomnimo, kar se 100% naučimo. In mene še nikoli otroci v šoli niso vprašali, če sem bila odlična, če sem 100% mature naredila. Nisem bila odlična, niti nisem naredila 100% mature, niti slučajno. Ampak delam pa z veseljem, trudim se, vse življenje se učim, prisluhnem nekomu, ko pride in mislim, da sem dobra šolska psihologinja, da sem dober poslušalec.
Ljubevnik pri nas izvajala 3 leta že kot prostovoljka brezplačno tečaj čuječnosti in imela je kar veliko število dijakov. Gre v bistvu za tehnike, tehnike opazovanja, samoopazovanja, ki niso vezana na določena prepričanja, ampak so pravzaprav čisto odprta, gre za notranje raziskovanje. In že osnovni napotek je ta, da nič ne verjemi, poskusi in boš videl sam raziskuj in so te stvari, ki jih sam ugotoviš, pravzaprav tiste, ki so pomembne. Ne? In opazila sem, da nekaj otrok, ki so imeli res hude težave, tudi psihosomatske, da se je na telesni ravni kazal strah pa reakcije, pa so bili zelo taki plahi, pa ne samozavestni, da so veliko bolj samozavestno se spoprijemali naslednje šolsko leto s težavami, ki jim jih je življenje postavil. Ja, to je v bistvu nekakšna pozornost na sedanjost, kaj se v trenutku dogaja, v našem mentalnem stanju, torej umu, fizičnem prostoru, na telesu, občutke. Pač v bistvu smo pozorni na to, opazujemo, ampak z nekim takim odprtim, prijaznim odnosom, naklonjenim in da se ne odzivamo. To je v bistvu metoda opazovanja, s katero potem s časoma razvijamo to neko drugačen pogled znotraj sebe, drugačno zavedanje tega, kaj se z nami dogaja. Vse knjige so čudovite, ampak ne dajo odgovor meni, odgovor je za mene, je pa v meni. In ko to človek odkrije, potem začne delati sebe in da mora živeti svoje življenje. In mislim, da to je bilo zame ključnega pomena. Glej, kakšen nasvet je res? Biti zelo pošten do sebe. Glej, če se zbudiš in ti veš, da kaj delaš, te ne veseli, od tisti notranje. In spet tukaj ne govorimo o tisti wellness, ampak ti veš globoko v sebe, če ti kaj počneš, te napolne, ti veš, če najdeš nazaj tisti povezavi z dušo, ti veš dejansko, ko si toplo, pa ko čutiš, da nekaj se napolni v tvoje telo, in da čutiš, da si tukaj, in da ko poveš jaz sem, da ti veš, kdo stoji za tisti jaz sem. Ne pa, da si samo kakšen prazen maškaro ali pa kakšen ljudke. Kako sem prišel do tega? Jaz imam mogoče srečo, da lahko pogledam za življenje kot ena velika šola. In da kajkoli pride za mene na poti, je izkušnjo, da bom boljši človek. Jaz mislim, da bolj kot to, da bi o tem govorili, je bolj pomembno o tem, da omogočamo priložnosti, ki dejansko mlademu človeku dajo priložnost, da pravzaprav tako, če rečem, celostno rastejo. To je nekaj, kar jaz mislim, da je potrebno dati mladim oziroma vsem generacijam. Potem bi pa lahko imeli višji nivo duševnega zdravja, ker bi vsak znal zase poskrbeti pa za svojega bližnjega. Ker vidiš sam in točno to je, samo poskusi sam. Tukaj je v bistvu ves čar. Tukaj je ključ do sebe. Do tebe, do tvojega duševnega zdravja.
Življenje je res poln izziv. Zdravje je pot tudi. Da se treba boriti zdaj, ne? Ker če ni zdaj, kdaj pa bo? Če ni tukaj, kje pa bo? Pa če ne boš ti, kdo pa bo? Ne? Ajde, Bogom na pot za zdravje. Juhu! Zdravijo hribi! Je ta naša notranja naravnanost in sproščenost osnova, da lahko dobro upravimo. Marca, no jaz sem imela največ zaporednih petkov zgodovini te šole. Nič ne pomenijo cene, Ne, nič. Ko jaz pa recimo isto, ne, v osnovni šoli sem imela tudi same petke. A veš, Večina je zelo to preprostih. so preproste stvari in mi smo začeli komplicirati življenje. Ne? In ker smo ga začeli komplicirati, nam uhaja in polzi iz rok. Ne? Točno tako. In tudi te, razumeš, te tablice, pa mislim, te telefončki, pa te igračke zdaj, ne, to nas v bistvu... Vse bi bilo v redu, pač če bi bilo z neko mero, z nekim zavedanjem. Tako je pa vse pobeznelo, tako. se mi zdi. Tudi vice v takih časih, koliko so močni temelji kulture, ali kako naprej, recimo. Siguran se, koliko smo korenini dejansko nekam, Točno to, ali pa ne. nismo. Kje stojijo stvari ali pa ne stojijo. Ne? Dober dan. Bodo srečni, da bodo zadovoljni. Kaj bo srečno? Uspeh, medalje, plača, velika tudi, ampak to je kratkega slušanja. To je, ja.